po 7 letih, po dolgih pričakovanjih se je zgodil ta slovesen trenutek. Tako je, danes je ta veseli dan, če bi malce uporabili Linharta, ki je le naš avtor in po njem se tudi imenujemo. Težko smo ga čakali, res je, dolgih 7 let od same gradnje, sicer še malo več. Zahvala gre kar 2 županoma, tako županu Cirilu Globočniku kot Janku Sebastjanu Stušku. Kar 3 mandate je bilo potrebno, da se je to uresničilo. 3 sklici občinskih svetnikov so izkazali podporo, tudi knjižnični svet in vsi zaposleni. Skratka, to, kar vidimo danes, vse te ljudi, ki so prišli na samo otvoritev, vsi ti prostovoljci, ki so nam pomagali tako ali drugače, vse te gore knjig, ki smo jih prenosili, danes je tisti dan, ko se poplača pravzaprav čisto vse in je samo še dan za radost in veselje. Stare knjižnice pa vse do nove knjižnice je potekala veriga, kjer so se knjige iz rok v rok. Tako je, zelo smo si želeli, da ta knjiga, zadnja knjiga, ki potuje iz stare v novo knjižnico, na nek simboličen način zaključi selitev. In stare knjižnice sta jo pravzaprav na pot poslali 2 prav posebni gospe, to je Rezka Šubic Pleničar in pa Metka Horvat, tisti 2, ki sta pred 44 leti selili knjižnico iz Graščine na Gorenjsko cesto 27. Ti 2 sta poslali simbolično še zadnjo knjigo na pot in prispela jo do župana in župan je potem to simboliko dokončal s tem, da je prinesel knjigo v novo knjižnico. Katera je bila ta knjiga, ki je prišla v novo knjižnico kot zadnja? No, to ni prav težko uganiti, to je bila knjiga Antona Tomaža Linharta, narejena po vzoru Zoisove knjižnice, vsebovala je pa obe njegovi komediji, torej Ta veseli dan ali Matiček se ženi in pa Županovo Micko. Je sedaj že vse nared za vstop v novo knjižnico za bralke in bralce? Tako je, tako je. Komaj čakamo, da bo sobota zjutraj, da bo to ob 8, da lahko začnemo normalen dan, da pridejo bralci, se pogovarjamo, si sposodijo, primajo v roke dobre knjige, kajti prostor je tak, da zdaj lahko pogledajo, izberejo v miru, se odločijo in zdi se mi, da bo to od sobote dalje praznik za vse, čeprav bo čisto navaden deloven dan. Še k vsebini oziroma prostorom v novi knjižnici. Kaj vse vsebuje, poleg teh knjižničnih prostorov, knjižničnih polic, kar nekaj več nudi še vsem potencialnim bralcem in bralkam? Tako je. Knjižnica naj bi bila središče, srce mesta, dnevna soba, zgodba tisočerih zgodb v knjigah in zgodbe ljudi. Vabijo najprej kavarna z dnevnim časopisjem, kjer se lahko kdo zmeni, se pogovori, poklepeta, prebere. Skratka, je mesto srečavanja. Vabi terasa s čudovitim razgledom, z ležalniki, zdaj, ko bo vreme primerno, in iz kavarne si bo moče s seboj odnesti kavo, čaj, kozarec vina, če bo kdo želel, in uživati v branju. Seveda pa imamo tudi pravljično sobo. Svojo sobo, prav posebno, so našli glasba in film. Torej CD-ji in DVD-ji, imamo klasično čitalnico, sobo z računalniki, posebno sobo za e-igrice otrok v prvem nadstropju. In še bi lahko naštevala, ne nazadnje tudi pošten in velik arhiv, kamor smo lahko zložili našo potujočo knjižnico, ki oskrbuje ostalih 11 enot. Poleg lepih novih prostorov pa je seveda važna tudi vsebina. Bralce boste pridobivali, privabljali tudi z novo akcijo. Tako je, odločili smo se, da čisto na začetku začnemo z novo akcijo, to je na potep s knjigo, na potep seveda po knjižnici. Povabili smo bralce, zlasti mlade, ker to je nagradna igra prek Instagrama in Facebooka, da se s knjigo fotografirajo na zanimivih kotičkih v knjižnici, lahko samo s knjigo, lahko sami, lahko v družbi. Skratka, da s to igro spoznavajo knjižnico in tudi nam seveda pokažejo tiste kotičke, ki so prav posebno lepi, nekaj drugačni in ki so se jih dotaknili.
Verjamem, da današnje selitve pa ne bi bilo brez vseh prostovoljcev, ki so pomagali pri selitvi več kot 120 000 enot gradiva. Tako je, takšnega odziva ljudi, kot smo ga doživeli ob sami selitvi, si nikoli, res nikoli nismo predstavljali. Nismo si predstavljali, da imamo toliko prijateljev, prijateljic, podpornikov knjižnice. Bilo jih je več kot 130, tako tisti, ki so prišli sami, kot tisti, ki so prišli organizirano. Kar nekaj teh organizacij je bilo, če začnem z Radovljiškim prostovoljnim gasilskim društvom, pa z PUM-om, torej z Ljudsko univerzo in njihovimi odraslimi vključenim v ta program. Srednja gostinska in turistična šola je poslala kar močno ekipo fantov, ki smo jih še kako potrebovali za prenašanje teh škatal. Zveza borcev NOB je ravno tako prispevala svoj del, nekateri posamezniki so prispevali svoja vozila, kombije. Gospe, ki niso bile fizično več tako močne, so prinašale peciva. Skratka, vsem še enkrat hvala. Hvala tudi vsem tistem, ki so si samo izposodili več gradiva, kajti prihranili so nam nekako 18,5 ton prenašanja škatal, medtem ko sami prostovoljci z nami vred so pa preložili 54 ton. Tako da nismo vedeli, da so naše knjige tako težke. Vedeli smo, da so, ampak toliko pa ne.